Pozdravljeni dame in gospodje v novem igralnem posnetku. Danes pa bomo igrali igro Chromagun. Ja, Chromagun so izdelali razvijalci Pixel Maniacs. Do sedaj pa nisem ga dosti igral. Opravil sem le začetni vodič, tako da sem se približno srečal z mehanikami igre. Na prvi pogled bi rekel, da deluje podobno kot Portal, torej bom povedal več, ko gremo na igro. Pa bom kar začel na peti stopnji. Torej imate to orožje imenovano Chromagun, s katerim lahko prebarvate različne zidove. Torej na ta, za primer, če barvam ta zid rumeno, se bo žoga, ker je rumene barve, bo šla proti njemu. In to je tudi zaenkrat vse, s čemer sem se srečal v igri. Lahko uporabljajo tudi različne kombinacije igre, torej v tem primeru je ta žoga, ni ravno oranžna, ampak bolj rjava, pa kaj da je. In to rjavo barvo dobite s kombinacijo rdeče in rumene in zdaj bo ta žoga potovala proti najbližji tej barvi. Sedaj moramo spraviti tja, se mi zdi. Najlažje, da kar... kam torej? Aha, taj. Točno. Tak, ja. No, so se odprla nova vrata. Bomo sprobali spraviti ven tole žogo. Če se moti, mi moramo spraviti sem. Zdaj, to verjetno bo najbolje, da kar to obarvam zeleno. Pa, če žogo barvam zeleno, pa bo šla za mano, ker je ta špičasta. Ker je špičasta žoga, potuje za igralcem, če jo ta vstreli. In ja, smo že upravili prvo misijo. Te misije so kar kratke, pa tudi nalagalni zasloni so kar pogosti. To ni neki velik problem, se pa vse ne vredno meme. No, ker je tu... ta prostor kar velik, smo je lahko kar... lahko kar... No, gremo naprej na tak način. Jop. Tu pa... bomo morali kam spraviti žogo? Sem. Tako. Pa gre naprej. Samo igranje je kar zabavno, pa tudi ni ravno lahko, potem ko se srečujete z malo zahtevnejšimi volkankami, ker je to še sam začetek, ni neki velik problem. Zdaj moramo spraviti tja, pa kar vse pobarval. Brez problema. Zelena pa gre tja. Moram paziti, da se ne zmotim, ker če se zmotim, se moram potem ponavljati celo misijo, ker če enkrat pobarvam zid na to barvo, ko potem ne moram pobarvati nazaj. Ja. Torej, morate kar paziti, ja, da se ne zmotite. Ok, naprej. No, to zgleda, ko da bo treba to žogo spraviti kam ne... Verjetno sem. Torej, rdeče je nam pobarvo, ker je že rdeče tam, ampak modro, ajde, gremo z modro. No, to pa bom pobarvo... Če kam pelje to? Aha, vse troje bo treba. Torej bom kar pobarval na to barvo, pa bo šlo tja. Tega zdaj ne rajem več. To je vijolično, to pa mora biti zeleno. Jep. Simply flawless. Ne
ne moramo priti sem. Sem se mislil malo stuširati. Nov loading screen seveda. Le kaj bi brez njega. Zdaj pa. Ja, če se zgodi kakšen požar, čeprav ne vem, ravno če je ta soba gorljiva, glede na to, da je zid iz neke bele plastike, ampak ajde. Požarni aparat je vedno potrebno imeti, takšni so pač predpisi. Ok, kaj pa imamo zdaj tu? Da vidimo, kaj bo to najlažje. Če bomo mogli potem se spraviti tja, je verjetno najbolje, da prvo osvobodimo tole. Kjer varo bi... Prvo čekaj. Tisto nam moramo vse. To je na zele. Čekaj, če pobarvam na modro. Pa ne gre tja. To tako lahko. To sploh nam ravo verjeti. Čekaj, modro. Streljim. Tako. Uspelo brez nepotrebnega kompliciranja. Bodo tudi. To pa bom ravo rdeče, bom prvo porabil tole, no. Ker s tisto ne bi mogel iti naprej. Ja. Je šlo, čeprav verjetno ni bilo ravno pod predpisih. Pajde. Spet požarni prat. Nova žoga. Eto. Rdeča. Ne, žoga bi že. Ne potrebujem te. Tak, in tje. Pa, op, spet žoga. Nekaj bo tam. Kako naj prijem do tje? Vedno smo ga rabim. Ja, tak. Je šlo. Ok, zdaj pa... To, to je odprlo. Če... Au. Če... Tole... Čekaj, če naredim... Pa daj. To. Prijem sem pa... To... Ne. Tako tja. Modra je pred za mano. Ok, pa id sem. Kaj pa zdaj? Prav se not vštuljeti, drugač pa treba pa... Pa, ne. Ne, še enkrat. Dajmo prekliti bajs, koliko ste požr. Ne. To pa verjetno tudi ne morem razno, če probam. Malo improvizirati. Če mi bo uspelo spraviti vsem za dovolj dolgo. Ja. Tudi to ni bilo po pravili, ampak ajde. Pravila so zato, da se kršijo. To complete this next chamber, please step onto the deadly electrified maintenance pile. Vem boštje. Prva je nesposoba, druga pa gre tja. Sensational! Despite being ordered towards your certain death, you stayed calm. And by utilizing coherent reasoning, assess the situation to find a viable solution. Congratulations are in order. Že vidim. Pa daj. Tak je. Jaz sem naravil par sekund, da sem pa ugruntil, kaj bo tudi treba, ampak... Niti ni bilo tako težko, kot sem ugotovil.
pa takole, pa bo šlo kar tja. In smo že naprej. Haha. Ja, nova stopnja. Veš, čim se mu srečali zdaj. Te žoge verjetno treba spraviti tja. Gre po barvo, rdečo barvo, gre prva tja. Dve prita z mano. To je vist, ja, to verjetno nočem parvat. Kaj pa če prijem sem, pa je že spet nova, pa bo modra je tja. Ja že vem. Tak, ti počak. Ti prijet. Prid? A ne nočeš? Pa vodem pa silo, a ne? Pa... Ti prid. Ti rumena, tak, rumen, ki tja. Je, fuck! Dve bi mogel spraviti. Ja, zajebil sem se. Verjetno je vseeno. Ne, več šlo. Fuck! Ajde, se nismo veliko zgubili. Spet tu. In rdeča. Ajde, modra tja. Ti prid, rdeča. Ok, imam tri. In tako naprej, da ti ježi pridejo do cilja, pa in trmena tja. Pa rdeče pomagi, da pride, ne. Tak, ne pa daj, tak. Sem se spet skor sesral. Ok. Pa, kjero bi žrtvovali? Kjera. Kjera. Unbound. Čak. An, ban, pet, podgan, štiri, miši, ugni, piš, vija, vaja, ven, rumena gre. Tak, id. Ide pa za mano. Rdeča sem. Modra sem. Mi pa naprej. Oh yeah. Aha. Spet, no. For your safety and the safety of others, please refrain from touching, stepping on, or rubbing your face and other body parts on deadly electrified maintenance tiles. Ono sprite, ja, ker oranžne ne mogo sprite na zeleno. To pa zdaj, če dam motro, je bo potegno, ja, naprej gremo spet. Ok, kaj pa imamo tu? Vse me treba spraviti. Aha. Tak, tja. Tak, tja. Tak, sem. Tak, sem. Prav vstavim samo, da vse te pobarvo nazaj in ja, gremo spet naprej. Ok, sicer no, da rekel, da je podobna Portalu in v nekem pomenu besede, ampak tudi, no, niti ni. Kri. Tak. Pa te bomo poslali tja. Hvala za tvojo žrtev. Nam močno pomagala žoga, da prijemo spet naprej. Ok, zelena. Zelena, modra in rumena. Rdeča. Se začel ponavljati uganke, ampak kaj moramo? Moramo skozi met unikatnega. A zdaj pa. Ti prijeti oranžna. Prijeti za manj. Tak. Ne!
Zakaj? Čekaj. A, mogoče lahko razrešim. Tak, rdeča, pa nekaj z... Ne! Fuck! Ok, če ne vem. Ajde, da probam še sem. Bo, bo, bo. Haha. Kljub velikemu brain fartu smo še vedno uspeli priti naprej, kak pa zdaj. Ok, če to je bilo tu. Ok, sem. Prepozno. Ok, prvo tole, ja, prid, pa gremo sem. Ne! Pizda! Skasno, pad. Dle, ko igram slabši sem. It is worth noting that an exit will never be placed inside or underneath deadly maintenance tiles. Good to know. Ne. Taki. Pošel. Poš. Ne. Ne tu. Šec. Prepozno sem ga očitno odprl. For your safety. And the safety of others. Ok, malo še probaj. Refrain from touching. Ne pa. Stepping on or rubbing your face. Tak. Another body part. Aha, ah, deadly electrified maintenance tiles. Ok, pa gremo naprej. Po kratkem... po kratki seriji napak gremo spet naprej. Mislim, da bomo počasih prišli na konec prvega levela. Ja, še vedno smo v prvem levelu. Aj, daj no. It is worth noting that an exit will never be placed okay. Inside or underneath deadly maintenance style. Modra sem, rdeča sem, ti bejš, bejš. Rdeča sem, tada ne robimo, aaa, modra, tak, tada, ne, tak. Tada tudi ne robimo. Kva pa je zdaj z modro? Ok, mislim, da bomo mogli spraviti sem. Zdaj, če pohitim po... So far so good. Mena in gre na cilj. Tako je. Kaj pa je stole? It is worth noting that an exit will never be placed inside or underneath deadly maintenance tiles. Ok, gremo še enkrat na brzino. Rdeča, pa gremo prvo rdeča spraviti. Rdeča, rdeča. Nič rdeče, nič rdeče, nič rdeče, nič rdeče. Pa isto z modro. Modra, modra, nič modre, nič modre, nič modre. Ok, modra, modra, nič modre, modra, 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 nič, nič, ne. Tu, tak. Pa... Pa zelena. Tam, no, še nova stopna končana. Je dobro nam gre. Ok, to je zadnja, še zadnja stopnja za danes, pa mislim, da smo imeli dovolj. Ja, ker me že glava boli od tega razmišljanja, kaj razloga gre kam. Dobro, če smo tam prišli.
Ето ту. А, първо можем да поваря от виолчно. А, все те до за виолчне. Тече фармена. Това не рабмо тле, па ид та тле. Ой, кога се пържетовала. Рабмо оранжно, так да мислим да ни неки помимбно. Окей, сега се па то нареду, па рез не вим. Так, притзам мано, па не се убит по можности. Так, тле. Окей. Так, па... Смешни кон стопня, ли? Окей, кон стопня. Ja, то би било все с Кромаган... С Кромаганом. Ми реко я да е кър забавна за игране. Сплох чеснавай на портал, па подобне форе. Съм се зло забавал, но... там mogoče se zabava ni ravno prava beseda, ampak sem si malo razgibal možgane, tak da se bi rekel, da ima prostor na moji polici in jo bom še igral tudi v prihodnje. Zahvaljujem se vam za ogled, če želite gledati več podobnih posnetkov, si pogledajte naš kanal gaming.si. Če vam je bil posnetek všeč, ga lahko všečkate, drugače napišite, zakaj vam ni bil všeč. To je bilo vse za danes, vidimo se spet v prihodnje.